centru višjih šol Gaja College bomo letos uvedli študij nadaljavo za študijsko leto 14-15 in sicer na dveh programih, ekonomist in poslovni sekretar. Verjamemo, da je študij nadaljavo zelo sodobna oblika študija, interaktivnega študija. Študentje so po končanem šolanju IKT, se pravi informacijsko-komunikacijsko, veliko bolj pismeni kot njihovi kolegi, ki obiskujejo klasična predavanja. Poleg tega so študentje veliko bolj aktivni in zavzeti, saj se neposredno lahko meri njihov, bom rekla, njihov trud, ne, njihov napredek, tako da verjamemo, da je to način, ki je za današnje čase primeren. Poleg prednosti, ki sem jih naštela, so seveda še druge, na primer prihranek na času, se pravi, ne potrebujemo vožnje do predavalnice, do šole, prihranek tudi na denarju seveda, ne. Poleg tega pa si lahko čas študija organiziramo sami, kot nam najbolj ustreza, kar mislim, da je tudi zelo ustrezna glavna prednost.